Dobrodošli tudi tokrat na razstavi, ki smo poimenovali Podobe prestiža. Gre za geme, to so drobne podobe, urezane v okrasne kamne, ki so zaradi svoje lepote, natančnosti obdelave in najrazličnejših motivov, ki jih kažejo, predmet občudovanja že dolga stoletja. Zbirka gem poljskega plemiča, politika in diplomata Stanislava Poniatowskega je ena najznamenitejših tovrstnih zbirk na svetu. Slovela je že v času, ko je nastajala, to je na prelomu iz 18. v 19. stoletje in okrog nje so se spletli številni miti. Za proučevanje in razumevanje zbirk gem 18. in 19. stoletja se je potrebno vrniti na sam začetek. Antična gliptika je postavila standarde o graviranju gem v zahodnem svetu za vsa nadaljna obdobja. Poleg zbirk originalnih gem so se izoblikovale tudi bogate zbirke njihovih odlitkov. Razširilo so se v 18. in 19. stoletju zaradi zbirateljskih in študijskih namenov, predvsem pa kot spominki za prodajo, ki so jih potem popotniki lahko odnesli domov sa svojih popotovanj. Spoštovani, v veselji ponos mi je, da si lahko na razstavi, ki jo priredila Narodna galerija, slovenska javnost pogleda te male zaklade, ki izvirajo iz zbirke mecena, ki je pripadal enemu največjih poljskih plemških rodov. To je le eden izmed mnogih dokazov, da v naši burni zgodovini ni manjkalo prostora za umetnost in da so celo v njenih najmračnejših trenutkih ljudje hrepeneli po lepoti in sreči, ki jo ta prenaša.